najboljši za me. Radio Krka. Soboto je potekala na naši kmetiji šesta likovna kolonija. Te likovni, ki se pod vodstvom Kostjata Viranta se zbirajo vsako leto, od Ljubljane pa nekje do Šentjerneja, ustvarjajo poljubno krajino in tudi nekje, kar je tam na mestu, na kmetiji. Leto so slikali tudi traktorje. To nam zdaj že kar nekaj pomeni, da je ta razstava na pogled, slike pa podlej podarimo ob priložnostih. Prav tako šarkli so že tradicionalno razstavljeni, jih spečejo naše gospodinje. Ročna dela Društva upokojencev, pa tudi letos je že 11. Vse, da pokažemo, kar ustvarjamo. Jutri je pa povorka na temo dedkove zgodbe. To pa nekje se pokaže kot dedek, ki je bil čas glava družine. In so tukaj običaji, ki so potekali, še ohranjali nekje se od otroških iger, razno doma izdelana orodje za igrače. Tudi dela, ki so potekale po gospodinstvih. Recimo imamo en tako šlajsanje perja, potlej ribiči so učili loviti otroke, detki, kako se ribe lovi. Čebelari tudi so podarjali med otrokom, da so tiste satance jedni. In ne nazadnje, kako se ohranjalo nekoč običaji z žegnanjem v Dolenji straži. To preditev je že kot tradicionalna straži, kar dost pomeni, da se predstavimo navzven. V občini Straža smo zelo ponosni na naša društva, namreč vsa društva v občini so zelo aktivna. Med njih sodi tudi turistično društvo Straža, ki skozi celo leto organizira vrsto dogodkov. Seveda vrhunec teh dogodkov je Straška jesen, v okviru katere organizirajo različne dogodke, kot so razstave, povorke, tekmovanje v znanju, v igranju diatonične harmonike in še bi lahko razlagal. Skratka, naše turistično društvo v Straži skrbi za ohranjanje starih ljudskih običajev, za ohranjanje kulturne dediščine in pa seveda skrbi tudi za prijetno druženje naših občanov in pa tudi prebivalcev sosednjih občin. Vsako leto lahko rečem, da je Straška jesen bolj obiskana, tako da tudi jutri v nedeljo, ko imamo vrhunec prireditve, povorka z naslovom Dedkove zgodbe, pričakujemo veliko število ljudi, namreč jutri bo lep dan in pravzaprav vsi prav lepo vabljeni. Hvala. Sem predsednica Društva upokojencev Straža, Rozina Kum. Naše društvo je kar precej veliko, šteje približno 600 članov. Večina članov je zelo aktivnih, imamo kar precej sekcij. Še najbolj smo aktivni na področju športa, kjer imamo pohodništvo, pa keglanje, balinanje, pikado, šah, balinanje oziroma keglanje s kroglo na vrvici in seveda tudi zelo aktiven je krožek ročnih del, ki vedno pripravi, članice vedno pripravijo vsakoletno razstavo izdelkov, ki jih naredimo v krožku oziroma ki jih ustvarjajo v pač sezoni zimski pač vsako leto. Letos razstavlja okrog 10 članic s približno 100 izdelki. Same zvrst izdelkov so čipke, precej. Zelo aktivne so in veliko se zanimajo za učenje kleklanja.
Seveda so pa tudi kvačkani izdelki, prtički, bele vezenine, tudi nekaj izdelkov iz vrbe, košare, podobne zadeve. Skratka, kar precej teh stvari se vsako leto pripravi za tudi nekaj namenoma za to razstavo. V okviru Straške jeseni vedno pripravljamo tudi razstavo šarkljev, to pa za namenoma, ker je v praporu turističnega društva Straža tudi šarkelj. To smo pripravili že, mislim, tradicionalno že več let in sicer gospodinje pripravijo različne vrste šarkljev in sicer kvašene, iz kvašenega testa, umešanega testa, biskvitnega, z različnimi dodatki, kot so različno suho sadje, tudi modernejše, kot so ingver, naprimer aronija, čokolada, ki jo daje tudi noter. Letos pa so tukaj sodelovali tudi učenci osnovne šole Vauta Vas, učenci 6. razreda pod mentorstvom Tjaše Kotar in so pripravili mini šarklje tudi za razstavo. Na razstavi je približno 20 šarkljev velikih in 35 malih šarkljev na ogled. Spoštovani župan Dušan Krštinc, umetniki, spoštovani gostje in prijatelji občine Straža, prav lep dober dan vam želim. V današnjo slavnostno otvoritev razstave slik, ročnih del in šarkljev nas je popeljal mešani zbor Društva upokojencev Straža, ki z veseljem popestri različne dogodke v občini. Predno pa nadaljujem, pa k besedi vabim župana Dušana Krštinca. Prosim. Spoštovani, prav lepo pozdravljeni, še posebej prav lepo pozdravljeni vsi slikari, kateri ste prispevali svoje delo v tej razstavi in seveda vsi tisti, ki ste prispevali svoje delo in svoje izdelke k razstavi šarkljev in pa ročnih del. Vesel sem, da naše turistično društvo vsako leto organizira veliko število dogodkov v okviru Straške jeseni in pa seveda tudi skozi celotno delo leto, tako da vsa zahvala predsedniku gospodu Pavletu in pa seveda vsem članom društva. To je danes, bom rekel, eden izmed številnih dogodkov, ki se odvija v ta vikend. Seveda glavni dogodek prihaja jutri v nedeljo, kjer bomo spremljali povorko z naslovom Dedkove zgodbe. Hvala lepo vsem za udeležbo na današnji otvoritvi in pa seveda prav lepo vabljeni na jutrišnjo povorko. Hvala. Hvala županu za te prijazne besede. Naj povem nekaj o 6. likovni koloniji, ki se je odvila prejšnjo soboto. Na likovni koloniji vsako leto poskušamo ujeti na slikarska platna značilnosti kraja in njegove lepote. Likovna kolonija je bila tudi v letošnjem letu zelo dobro obiskana in je potekala pod strokovnim očesom Kostje Viranta na kmetiji Vitic v Hruševcu. Lep pozdrav vsem obiskovalcem, vsem ustvarjalcem likovne kolonije, Društvo upokojencev Straža, ki ustvarjajo tudi ročna dela in vsako leto postavlja na tej tradicionalni razstavi in gospodinjam, ki spečejo šarkle. Vsem še enkrat hvala lepa in bi tudi priporočal se, da še naprej nekje sodelujemo in spravimo take razstave skupaj. Še enkrat hvala vsem. S
Seveda, dragi moji, pa si ne bomo oči odpočili samo na prelepih slikah, temveč tudi na razstavi ročnih unikatnih del članic Društva upokojencev Straža. Razstava je postavljena pod budnim očesom predsednice društva, gospe Rozine Kom in njenih pomočnic, Mire Tomšič, Vere Nose, Nevenke Osolnik, Alenke Strniša in Tatjane Stjepanovič. V večnamenski dvorani pa so poleg ročnih del razstavljeni tudi šarki, ki so jih spekle članice turističnega društva Straža in seveda učenci 6. razreda Vavte vasi pod mentorstvom Tjaše Kotar. Gospa Valčka je torej pripravila čudovito razstavo šarkljev, pomagale pa so jo tudi Bronka Kulovec in Martina Štrombel. Sedaj pa vabim, da se mi pridružita župan Dušan Krštinc ter predsednik turističnega društva Straža Pavel Vidic, da uradno odpreta vse tri razstave. Prosim. Nečkaj posebnega, oznanjamo, razstave so odprte. Tolele vama je odlično uspelo in seveda hvala obema. In če smo z glasbo začeli, bomo z glasbo tudi končali. Mešani pevski zbor nam bo zapel prelepo skladbo Moje dekle je favšarica. Želim vam še naprej prijeten preostanek dneva in seveda veliko užitkov ob ogledov vseh treh razstav. Pozdravljeni.